Izšla je nova številka revije National Geographic Slovenija, ki prinaša nove, zanimive zgodbe in vrhunske fotografije. V tej številki šokantno poročilo o zlorabah živali v turizmu, drzne čuvajke iz Zimbabveja, plavajoče alge, ki hranijo Severni Atlantik. Inštitut Jožef Stefan praznuje 70-letnico delovanja. Vse to in še veliko več preberite na straneh revije National Geographic Slovenija.